Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Zagotovo ste zasledili zaplet, ki se je zgodil v slovenski loteriji v prejšnjem tednu, ko se je po spletu okoliščin zgodilo, da so trikrat zamenjali zmagovalne številke pri Superlotu in tako se je zgodilo, da je en gospod bil vmes milijonar, čeprav to ni zares bil in meni ga je uspelo najti, je iz Maribora in sem ta trenutek pri njem, seveda ga ne bomo imenovali, ste pa še vedno precej razočarani, ne? Ja, sem prva številka javla. Ja, dober dan, gospa. Dober dan. Ja. Kak ste pa javili, dober dan, gospa? Mislim, na televiziji sem videla, pol sem slikala ekran, te pa na nočni omarci imel listek, pa sem šla preveriti. On je tak v bifeju bil. Jaz sem jaz 6-krat pregledala, pa obkroževala številke. Vmes sem 2-krat šla na WC, vete, kako gre vse vun z tebe, kot taki stres. Vete, kako breme to za mene predstavlja kot družinsko računovodkinjo. Jaz 420 evri za upravljam na mesec, vmes pa sem 1 000 000 imela. Ti boš upravljala, ti si imel, moj listek je bil, kaj bi ti upravljala? Koj k***a si smog zijala televizor? Počakala bi tako normalno na drugi dan, pa me v kafiču zmotla. Se prvič me tako odložil, ko sem ga klicala. Valjda je bila cela galama, ko je v kafiču noc sedel, pa nazdravljali so, pa si peli, pa rekel, kaj me zdaj motiš, bižak njih vlakeca vlečemo, pomoša pijade vuni. A od zada sem lepo čula en ženski glas, Ferdo, pridi se priklopit. Samo takrat mi je bilo vseeno, ker smo 1 000 000 imeli. Vete kaj, z narom je lažje rešiti zadeve. Zdaj pa ga nimate spet, ne? Jaz sem ga trikrat vprašala, kera te je na priklop vabila. A daj lape, drži, kaj bo, vse to ni pomembno, zdaj ti pravim. Pomembno je to, da je denar bil naš. Čude, jaz sem na pumpo šel. Vidite, to je flaša še tu? Celi ja, vidim, ja. Ura je blaži, na pumpi sem po koleni hodil 20 metrov, sem mi celi alkohol dali. Vse kartice imam zablokirane, ful. Stipe, da sem dol klico ono zemljo kupim. Kaj hodimo tu v Šibenik, se neko kupim. Kem bom naredil, vse žlahti, odjavite kempe, pri meni bote imeli. Koliko plačujete, tam pa šala 2 evre, jam dal 800, vam. A ne bi dali zastojno? Ne, glej, moraš biti toliko podjetni, zdaj ne moraš se butla. Znara, ja hočem ti reči, to je bilo vse. Mi smo imeli 1 000 000. Jaz sem jav mest na hodnik hodil, pa se drko živina, so pesi zavijali tu v bloku. Se neko to, Ferdo, hat-trick, mi mater, zdaj veš, kaj ti hočem reči, vsem. Dobro, da mi šef ni dvignu. Zakaj pa? Ja, brez službe je bil, ne? Veš, da jim svoje povejo, tako se povekal, da lotu trofiš. Kaj boš te zapustil, zdaj drkače naprej? Zdaj bolje drugo, ne? No, in naslednji dan je pa verjetno sledil šok. Ja, normalno, pa še zdaj sem šok, jem to terijo, da mi dajo. To je meni pripadalo. Imam jaz dokaz. E, verjetno ste potem parcelo dolje odjavili, ne, na kup? Ja, odjavo. Zdaj še na morje, ne mogo dol hojit. Rekel smo, ne moglej. Ne, na mi po Piranskem zalivu stegujte tace, pa on je rekel, vse mi nijamo nič s tem, kaj se normi, mi smo ja tu bršime, neko se ne gleda, odjavljam zemljo, pa vse skup. Bote nas vi drkali. Pa hudo me je bilo, ker smo kolega. Hodimo vsako leto dol 14 dni, 14 dni smo pijana, pa si pojema, veš kaj ti hoče, reči, da sem še to zgubo. Tako sem nakupil alkohola, pa vse mlao samo trojico, šel tu v ribnik se navakat. Ja, mi bomo to terjali, to je naše! Tvoje ni nič. Tvoja senca odkupa, sem ti rekel. Kera je bila za priklop? Lape, drži, kaj te briga. Enako še gori imela. Dobro, upam, da boste rešili, no, to pozitivno. Do naslednje zdaj bo zabite resnica, ni blenica, pa vendar marsikomu smrdi.